Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Ta trenutek na občini, kajti še vedno je pereče vprašanje in seveda to je tudi veliko vprašanje Maribora in mariborskega turizma. Kdaj bo spet zagnana pohorska vzpenjača? Kot vemo, so težave kar na sedmih stebrih, ki so kazali znake obrabe. To naj bi prišlo po pravilo samo okoli 300 tisoč evrov, ampak želel sem odgovore iz prve roke. Zato sem ta trenutek na občini, da dobim odgovore iz prve roke in sicer v pisarni, kjer skrbijo za ta projekt. Dober dan, reporter Milan, hvala, da ste si vzeli čas. Lep pozdrav. Ja, prosim. Ja, kam ne dam, da je to? Koga? Ja, vojaško opremo. Ja, sem sigurno, ne, kam se sploh sem prišli? Ja, sigurno, bom tu pustil, ker ne bote me šetali po celi občini. S totimi cotami. Ja, dovolite, vratarja vprašate, ne vem kam, samo tu sigurno, ne. Vračam, tu sem ti rekel, zato si plačam ti. Tu imaš. Intervju imamo za radio, ja, če niste... Ja, jaz imam pravico poslušati. Dok ne, do ne. Pol pa boš me lepo tipe to prevzel, pa gotovo. Pa kaj imam jaz s tem? Dobro, vredo je, gospod, pomirite se, počakajte. Ja. Dajte povedati, no, zdaj torej za gondolo situacija in kakšna bo rešitev? Ja, tak je, zdaj računamo nekje do konca maja, bi to lahko mi porihtali, ne. Zdaj edino pa se še ugotavlja, kdo je tu kriv, ne. Ja, 14 dni rabijo iz podjetja Leitner, da ugotovijo, ki je bila napaka, ali je to njihova, ali je to naša, tako da... Do konca maja odbr, ti boš odbr nazaj do konca maja. Ja. Lako nehate, ven stopte, no, ker no, se vas zdaj, ne tiče. Smo te na žul stopili, zdaj si pa žuč, ne? Ja, konc maja boš ti, ja. Do tega maja bi jaz rad videl. Ja, no, dalje, kaj je, kaj me gledaš? Ja, no, nič, jaz je, ker, pardon. Ja, no, pač, kot da sem povejat, stroški so nekje višini 300 tisoč evrov, za enkrat ima to občina prek, dokler se pa... Tak, nimate. Ne, nijate prebite pare. Kaj, kdo vas vprašal, zamite opremo pa ven, no. 300 evrov nimaš. Kam boš, do konc maja, kam? Pa kdo ste vi? Pa kaj 300 evrov, če so stebri, hin? 300 tisoč. Ja, no, zdaj to pravim. Pa si to ne, ki to šlateki. To so šlateki. Ne moreš, razumeš, niti to, tak niti ne vem, kdo je toti, pa če je toti, da papire gleda tu, razumeš, smo to uvalili, za to plačo. Tam oni, kaj pa to so, upravljam, kaj imajo toti autobusari, pa toti, kaj je njihov predstavnik. Pa se toti, ja, pa kaj bo se toti meno? Pa kaka, gondo, to je vse že delo. Vse že bil. Od Boško Buha, komunist, dalje, v strankah, vseh. Samo kaj direktor bolnice, še ni bil, zdaj se mu osvobodilo. Kaj se bo tako imenilo? Pa kaj imaš 14 dni čakat Leitnerov odgovor? Kaj miš, kaj ti bo rekli? Tu imate ček za 400 euro, mi imam vse novo, valjda. Advokata, pravega advokata, ne to te lole, ki tukaj imate. S tremi šleperi pa gor v tovarno, kuj, žibašemo. Žibašemo. Vrataru samo rečeš. Anmelden, Maribor, si živ hala, živ gremo gor. Ijab, gremo baš iz tebre, gotovo. 4 sedežnico tam rabimo. Bike park imamo, pa ovi si bicikle gor nosijo. Kaj ti si blesal, kaj si? No, vozijo se, seba imajo na voljo sedežnico, ne? Ja, pa moram ob 6 jutra iti, da do 9 god pride s biciklom. Ja, pa valjda nema zdaj nove gondole, kaj, kak je ga Leitnera, pa kaj mu čaka, pa jaz, pa kaj si ti blesal, kaj? Baš je novo, ne bo, kaj bote, 14 pa te čakali, ni problema. 4 sedežnico novo, tako rabimo, baši. Šlepere gremo, tu, rigvercne gremo, opa, papiri gremo, tak je, tak ti nijak do kaj reči. Zdaj sami vidite, da mogoče nisem jaz pravi naslov, imam tu drugo delo, dajte ja, stopit. Vi pa vzamite, opremo pa ven. Dobro, dragi dami, gospod, na sveč, ne pa zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Leitner.